To je 114. zasedanje tajnega društva OFC. Mi smo še vedno Luka, Miha in Cank. V naši družbi za našim okroglim omizem pozdravljamo ekipo Suspenzorja, dva radijska profesionalca. Dobrodošla in hvala, ker ste z nami, pa če se kar tudi predstavite, lepo prosim. Hvala za povabilo. Jaz sem Virant, Jaka me tudi včasih kličejo. Občasno. Borec za debasketbalizacijo Slovenije. Ja, jaz sem pa drugi pol te ekipe za basketbatizacijo. poročanja. Ja, drugač pa Anton Katalenič. Tako da, ja, vidva sta recimo dva, mislim, ta oddaja, ki jo mata, je ena redkih v slovenskem medijskem prostoru, ki se mogoče za odtenk bolj resno ukvarja z športom, ne v smislu tega, da danes je bil pa rezultat 1-1, gole so dali te patene, ampak tako da mogoče, če malo povesta, začetnik te oddaje je žal že pokojni, ne, ampak tako da, kdaj se je to začel? Ja, res je oddajo začel Nejc Marcen in sicer ravno zdaj sem pogledal, vidiš, 22.3.2015 je bila prva oddaja. Opa. Tako da v bistvu smo imeli rojsten dan, zdaj spoh nismo. Pa niste neč zdaj se mi je lani zapletil, odlo, s punco. oba sva pozabila. A, v redu, super. Tako da ni panike. Ja, v bistvu, kakor si rekel, sem se spomnil na tweet glavnega sindikalista fuzbalskega v Sloveniji. Stefanovića? Stefanović, ja, ki je napisal, da očitno na radiju študent se še grejo športnega novinarstva. Drugi sem poročal rezultate. Kaj je bilo to? O salary cap, o ideji salary capa smo imeli dajo že nekaj cajta nazaj. Ja, drugač... Se pravi, na začetku je bil samo on? Ali na začetku je bil samo Marcen. On je v bistvu bil novinar aktualno politične redakcije, Radio Študent, z dosti izkušnjami že v športnem novinarstvu. In če se ne motim, zdaj to je seveda, kakor mi on pripovedoval, je enkrat naredil oddajo, tako da rojstvo Suspenzora je v bistvu bila oddaja Zeitgeist na Radio Študent, ki je tudi več ni, ker si pač poglobljeno se ukvarjal za eno vsebino. In on se je z mamičem ukvarjal. Ne odaj. Tako da, mislim, da ta duh mamiča še vedno nekako živi skozi to odajo, se pravi, ta presek politike in športa. On je, to je bila prva odaja, ki še ni bila nominalno, da znači Suspenzor. Ja, pol pa je začel pač s to odajo. To je bila pol inspiracija, da to se je bila inspiracija, zres prav. Ja. Mislim, da je to... Ne tok inspiracija, po mojem je, kakor jaz razumem, on že imel to idejo, sem, to je fucking reč, treba je prepričati urednike, kaj pa če bi se mi o športu menil, kjer je pač, kdor pozna Radio Študent, ipak je primarno glasba, kultura, seveda tudi politika, ampak šport nekak ne paše čist nujno not. A to je že v bistvu šport na RTV-u pa. Ja, in njemu je ratalo, on je pol delal ene 10, mislim, da epizoda je sam naredil, v tem cajtu sem jaz prišel na radio, tudi kot vajenc v politično redakcijo. Se pravi, to je bilo že tudi 2015 podal, kako jaz sem prišel decembra 2015 in pol 2016 sem začel delati z njim odaje. Imeli smo vmes še kako sodelavko, sodelavce, core ekipa, pa smo pol postali v bistvu jaz, Marcen pa Verant. In eto, ustrajali smo skup do začetka letošnjega leta, ko nažal smo izgubili Marcena, lahko pa zdaj zadovoljstvom rečeva, da sva dubla nove sile v obliki Žana Premrova, ki je še en iz aktualno politične redakcije. No, ste iz politike v šport. Iz politike na resne teme. Tako, vse malo, da se s konkretnim novinarstvom ukvarjamo. Kako pa pol, kako se pa vidva recimo pravta na oddajo? Semen. Pa tako, kot mi pa. Tako, kot mi pa. Rdeča nit je na mizi, pa pač plujete. No, pa takrat, ko si bil jaz gost,
ste se kar pripravili. Nate so se mogli pripravili, si zahtevna stranka. To smo se po mojem najbolj pripravili od vseh, da res smo pali noter v to zgodovino nogometa pri nas. Drugič pa zdaj zadnje čase pa tako potekajo priprave, da nekako en dan prej se spomnimo neko dobro temo. Upam, da ne bojo poslušali uredniki. No. ne, to 14 dni naprej si že tuhta in modruje. Ja. Pa gremo na neko tekmo v Ljubljani pogledati čim nižjo ligo, tem bolje. Ker termin je sobota, enkrat na mesec, sobota ob 6. Tako da ponavad se ta mesec je bil pravo mura, ja. Ponavad je bolj Ilerija. Ilerija ponavad, ja. Sploh zaradi tega, ker sem ja tam zraven živel dolgo časa. Nisem niti zdaj deleč. Aha, ja, pa je priročno, ne, ja. Čaki, kaj ima pol ta tekma s tem? Tam se dobimo, pa se začnemo pol malo bolj poglobljeno pogovarjati. Aha, to je pač brainstorming. Ja, ja, dobra ideja. Ja, in pol ob 6 smo v etru, zdaj strajvamo k temu, da imamo goste, včasih rata, včasih ne. Zdaj glih, par dni nazaj smo imeli oddajo, kjer je res se zgodil ta postopek, se pravi, v petek napiše Verant, ej, o čem pa bo suspenzor, in pač pa sem jaz imel flash, to v tem primeru sem rekel, kaj pa šport, pa podnebne spremembe. In v bistvu pol smo nagruntali, vsak je naredil nek svoj research, dobili smo Lino Bolko, ki je raziskovalka na Bergnu, na Norveškem, ker sem jo jaz odprej poznal iz svojega novinarskega dela in smo jo poklicali, če bi bila ona za to, da se javi in eto, mislim, da nam je cool oddaja ratala, kjer smo v bistvu razdelali, kako se bo šport prilagodil na globalno segrevanje in kako lahko mogoče manj prispeva k temu globalnem segrevanju. Ja, se je tako, pač, kot se bo svetovno prvenstvo prilagodilo katarskemu podnebju, ne? Se bo mogo kasneje šport prilagajati podnebju na celem svetu. Ja, ta zimski termin mogoč bo za vsa prvenstva mora biti, ja. Če nadaljujemo s temi poleti. S tem tempom. Prvi stadion v Planici. Ne? Ja, ja. Je se igrišče že, še v krog mora postaviti tribune. Tam, ker biatlon indoor zganja, tam pač infrastrukturo noter naredijo in to. Pa služijo starej, tam imaš tudi že tam, ne? Pa zipline, se pravi kamero, daš gor na zipline, imamo tudi hude posnetke pol. Evo ideja. Perfektno. Na tribune po letalenci. Ja, ker snega pa ne bo več, tako da tudi s tem tudi odpade, ne samo zlata lisica. Le pa se naše imamo leteče snemavce, ne? Poklic za naše skakavce, leteči skakavci so, da se bom pa ugasnil. Ja, Fužina Ravne je postavil, Fužina Ravne ima, ali ima še kdo, da ima v bistvu naravno tribuno na smučišču. Oni imajo tak, da lahko sediš na smučišču in gledaš dol tekmo. Fužinar vzajemci, ali kaj so? Ja, druga liga, točno. Ja. Ja. Pa še en je bil klub, je bil včasih je bil v Ferroterm Pohorje. Ima tako idiličen gozd, pa lesene klopce v zadnji, te res pač ono proper selski futbol. Ja, vidiš, v Brdi bi lahko tam med v bistvu trtimi naredili. Še vmes. Yes, vin. Se je. Ja, je, ampak da veš, da bi tako med tunimi trtami vmeske, ja, med brajdami vmeske je Fred, da bi lahko gledal. Ne. Je Portoval novo mesto, ima tudi pogoje. Tam Portoval je v bistvu tudi nisem plačal nikoli karte. Ne. Na raven štadion. Koliko pa vidva recimo slovenskega fuzbala, koliko je prisoten v oddajah, tako mislim, občasno ali? Občasno, no, mislim, vsakeč omenimo vsaj malo, ker se ne moramo izogniti, ampak občasno, mislim, tak čist raznolike tematike imamo, tak da malo bolj poglobljeno smo se takrat s tabo ukvarjali 4 oddaje o zgodovini slovenskega fuzbala. Drugače pa ne znam, če smo kaj zares ciljali na slovenske nogomet. Ja, kar se tiče, ja, ta seveda zgodovinski pregled, ja, ker smo se ga lotali, ker smo, če se prav spomnim, je bil je bil predviden 3 oddaje po 1 uro, na konc smo prsali pri 7 urah programa, pa še to smo dost morali krajšati. drugače pa, da smo se prav ekskluzivno s fuzbalom. Dostkrat ob začetku oddaje se moramo kot nekako opravičiti gledalcem, poslušalcem, češ,
zakaj spet govorimo o fuzbalu. In pol rečemo, smučanju. Tako, in pol ponovad rečemo, da mislim, to be fair, ne, začeli smo odajo podnebnem segrevanju in prvih 10 minut smo govorili o fuzbalu in šel pa smo rekli, no, v bistvu mogoče so zimski športi statistike, bojo pol najebal, ali ajde. Me je v bistvu vse eno, tako da. Ne, se ne. Ja, upam, da ni poslušal Branko Grimste. Ja, on je fan zimskega športa. Ja, on je zelo, da so te, bom rekel, razne pač podnebne spremembe. Ja, ja, banteri so živeli v Sloveniji, te fore, ja, ja. Pismo, od njega bi res pa čakal, da bi bil največji fan svetovnega prvenstva v Katarju. Ne? Tako sploh, ne vem, tega prej nisem vedel, ampak da je Albert Speer mlajši je projektiral večino štadionov tam, to je pač... O, oče je berlinski štadion recimo projektiral, ne pa vemo za koga. Ne? Zanimivo sporednica. Ja, Vrtovec je bil zdaj v Katarju, ne? Uh-huh. Ba je se dealov za plin. Katarski, ampak... Aj, jaz sem že mislil, da naš vrti. Znani svetovni popotnik drga. Pa mislim, da so bili naši fuzbaleri isto dol, ne vem, je to kdo gledal. Ja, ja, sem tega. Zanimivo na ključje. To se ni to je tekme, ki jih ni bilo, ali kaj. Sploh z druga proti Katarju, ne vem, kakšna gledanost je bila tega. Ja, a je bilo sploh na naši televiziji? Na, na sport, ja, če je bilo proti Hrvaški, verjetno je bilo proti Katarju, sem jaz. Ne, na, v bistvu sportlu. Ja. Sam tukaj imaš mogoče tri ljudi, ki jih realno boli kurat za, bom rekel, to reprezentanco, pa Žakel, ki po moje malo vas spremlja, ampak pač realno mene od, pa že od, v bistvu, ne, pač Južne Koreje, no. To ste vi, ja, turisti, ja. Mi je nekak dol pada, no. 20 let, ja. Ja. To je tudi Marcem pričal, to šolo, ja, da od takrat več ni, ne, da od takrat ni več reprezentance. Ni pol... Jaz pa sem 20 bolj ja, isto, doživu. Ja, to je generacijsko. Generacijsko, ja. Da. Pol mogoče, ja, ono, pač 20 je bilo že. Evo, zdaj smo pa nazaj, ne? Ja, ni bilo več isto, no. Una tekma v Ukrajini je... Ja, jaz pa moje se sebe še, pa če kar zdaj živo vidim. V pešdnevni sobi, po moje, me je pol Ljubljane stišal, ke je pač Pavlin zarino tis gol v Kijevu, ne. Pa itak, ne, pač Turbo Rudi, pa ja. Se je pač končal klasično slovensko, ne, se, pač kako pa se bo drgač, ne. Kaj Sarma med oči dobu. Od Landona. Ja, ti si bilo pol, ja. Dva... Painful. Maturo smo pisali, mislim, da dan prej in pol je bilo kao, zdaj bo super poletje in pol zgubil uno tekmo. Mislim, remizirali in... pol še v zadnjem krogu smo imeli še šanse, ne? Pa Alžirija ni zdržala pritisk Amerike. Ja, ja. Tako kot v politiki tudi, ne? Da dokončam sem to misl, ja, koliko imamo športa, ja, zdaj sem malo pomislil, ja, o našem arhivu, ki je v bistvu reže dosti zajeto, no. Imeli smo pravo oddajo namenjeno ideji investitorja, pač v fuzbalu, ne vem, kjero leto je bilo, takrat, ko so se te neki Ukrajinci svalkali okoli Rudarja, pa okoli... Aha, ja, pa cele pol. Ja, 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 te zgodbe. Mm. Pa enkrat smo delali tudi pravo delovnom pravnem položaju pač fuzbalerjev, čist v smislu, kaj je SP za njih, kako to pomeni, ja, v praksi ja. To zgleda. Pa ne čudim ga, da vas je Stef poslušal pismo. To... Ja, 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 z njim smo se pogovarjali. Ja. E, on je bil vaš gospod, odvoriten, ne? Ja, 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 pa tudi to, ja, takrat, ko je to komentiral, smo delali o ideji salary capa, fuzbalu, kar do duše verjetno za slovenski fuzbal. Ni to relevantna tema. Pri nas bi mogo biti na vzdol, salary cap. Ja. Manjka 500 evrov, pa res ne moreš dobiti. Za tvoje kopačke na leto mora biti. Ja, čeprav tu zdaj se mi zdi v tej ligi prvakov. No. Mislim, bom rekel, jaz bi rad videl dan, ko bo šel Real, če salary cap, ne. Pa bo rekla... Bo kaznoval, ja. Ja, pa bo, ne vem, te bom rekel neki pač klasični klub, Real... Bayern, Juve, dobro, Juve in tak ne bo. Pa je to hard cap, ne, da ni to pač, ja, če presežete, imate pa pol, ne, tako kot v NBA-ju. Samo NBA-ju deluje dejansko, ne, je pa zaprta liga, kar pač je razlog, zakaj like deluje, ne, v fuzbalu pri nas pogovarjati o tem je pač tak. Ne, sem tam, ko imaš un salary cap, pa imaš še vmes en luft, pol je pa znesek, od kjer ga naprej plačuješ pač luxury tax. Ja, pa če sem katalonski klub, ki je kot 600-700 milijonov minusov, ja, kar še kupujte, ja. Ja, ja. Dokaj lahko splačujete, jo vse za bolj... Leto smo še cimo v NBA-ju, da bo, ne vem, pa zdaj ne vem, Lakersi ali pa pač Brooklyn, no, bojo plačali več tega taxa,
kot je dala za pač plače za pravo. No. Sam pa zdaj ne vem, sam mislim, da so Lakersi, no. Pač, da bo dejansko plačal več teksa letos, ne, kot je dal Dallas za pač plačanje. Ta repeater tax imaš, ja, pač večkrat. Zdi se, na prvo žogo je res varianta, se ljudje ne bojo plačali tega davka, niso nori, ampak pol na, vse bolj narašča. Mislim, ja. Ta luxury tax je pol v bistvu tako, k kazni za finančne institucije v Ameriki, ne. V bistvu že uštet v biznis, ja, pač ti skar moš plačati kazni, delaš naprej nelegalno, še nemoteno. Sam valjda, ne, če delaš na enem trgu kot je LA, ne, ki je, sploh zdaj, ki se bo odprl turizem, neka pač, bom rekel, Minnesota, si ne more tega provošati, ki že tak noče na vent, jaj, ti gra tu na Vuku jebino. Ne. Come see our snow. Ja, pa če se vrnemo še malo nazaj k nogometu, da ste 2018, ste imeli pogovor z v bistvu trenerjem nogometne reprezentance Zahodne Sahare, Rahbet Ahmed Baba. To je tudi mogel biti eden boljših pogovorov. Ne? Mene še ni bilo takrat. To je dejansko en od guest hostov. No? To je naredil edinkrat, ko je v bistvu delal za Suspenzor Miha Turk, še en radic. Ta iz kulturne redakcije sicer, ki je tak, pač dost aktiva na tej NGO sceni in podobno, tako da v bistvu ta cela odaja bila njegova. Sploh niste imeli nič zraven, v bistvu. Vse je on, pač on nam je v bistvu pičal, rekel, pod vašim, jaz sem pod bil vašim na, brandom. Ja, ja, jaz sem bil na tem nekem eventu in je bil ta lik in se mi je zdelo zanimivo. A on da, imel ja. To že posnet? Ja, ampak z mislimi, da bo to nam zanimivo je posnel. Mm-hmm. Tako da to je v bistvu tukaj, to je ja, Turku se je naredil, bolj podobno neki pa so delala z Marcenom, ki pa so delala o Palestini, kjer je pa... Tudi reprezentanco? Ne, ni bil selektor, bil je ta, ki je bil tudi vaš gost, ja. Jaka Ibejše. Ja, Jaka Ibejše, ja. Ja. Ja, kaj pa princ Ogočunku? Princ Ogočuku, ja, tam je pa bil, to pa je bil ločen intervju v okviru sodelovanja za NK Arne Tabor. Zdaj, a lot of words. Radio Študent je bil medijski sponsor NK Arne Tabor, ker isto leto smo bili ustanovljeni in smo skupaj praznovali 50 let. Aha, pa smo mi hodili tam na tekme, bolj bo zabavno. A in to je bil en od igravcev? En od igravcev je bil princ, ja, ki je v bistvu, on iz Nigerije in je prišel v Evropo igrati fuzbal in so ga, milo rečeno, so ga zafukali kamorkoli je šel, no. V bistvu pol je prišel v Sloveniji in je claimal azil in dansko je na iskreno moje presenečen, gleda to, kako se slovenska država ravnadov mač tujcev beguncev, je dansko dobil status begunca in je igral, ja, za Arne Tabor je igral, igral je za Svobodo, mogoče še vedno igra za Svobodo. Možno, pol je šuglih, ko se začela korona, imel neke priprave ali neko probo v Avstriji ali kje. Ja, zaigral je v Avstriji in ga je glih korona je pa še nazaj Svobodo tu. Ja. Ok, za Nafto je igral isto Dravograd. It all comes back to Nastja Čeh. Vse bi se šel palmec svoja, niso to neki nigeri. Eno teh klubov, ki ga je zdaj, je bila seveda znamenita zgodba tujih investitorjev iz Nigerije v Dravi. Kjer ima verjeten najbolj smešen oglasni spot na YouTubeu, ko Nwankwo Kanu prodaja neke loterijske, fak, res, tisto tako cringy, da... Ja, jaz upam, da se vstop teh v bistvu sitarju iz Nigerije ni pa začel z unim klasičnim mailom. Ne, da... Aha. Pa nas ni čehu, nikoli ne veš. Pa pač sam mogoče... Ajmo Slovenijan princ, ne? Sem, to, mislim, to priča drugače o stanju novinarstva pa nas, ne. Legit nigerijski princ je v Sloveniji igral fuzbal. Ne. Ok, memo je bil princ, who gives a fuck, ampak da tega ne pograbaš pizda in obesaš na velik zvon, ja. Ne, jaz imam mogoče eno idejo, ne. Mogoče za vas, Balka, mogoče za nas. Tudi v bistvu ni nikjer v nobenem mediju se ni noben, pač v svetu tem, tudi nekim tujcem, ki zdaj kupujo te, pač bom rekel, naše klube ali pa ki so v teh naših klubih, ne. Ker tako, kot smo že prej omenili, pač v bistvu slovensko športno novinarstvo je to, kam je pihal veter, da naši smukači pač niso mogli do pa cilja pridati, ne, pa kjer sodnik nas je skokih ukradil, ne. Žal na razošari Niva Milovanoviča nista bila Španca,
Ampak to mogoče, no, ja, ne vem, tudi... Ne veš, kaj še imamo? Občasno se v kakšni trače obliki pojav 5-minutni insert z futbalerji ali pa z ekipo in to je to, ne? Pa res zaključimo, kar se tiče poročanja v športu. Veš, ker tudi te v Celju so se najprej v bistvu prodajali kot Rusi, ne? Zdaj pa... Ne. Ja, zdaj pa že Ukrajinci, ne, zdaj, takoj, ja. Ki je prišla vojna, ne, v bistvu so Ukrajinci. Se to bi bil recimo izredno zanimivo raziskati, ne, glede na to, da je naša država pač v tej koaliciji protiruski in da se pač uvaja vse te protiruske ukrepe in to, kako da lahko tako lotilo, katerega denar ni ukrajinski, ne? Da smo si popolnoma na jasnem. Ne? Ta njegov gazda je Rus. Zdaj, aj njegov priimek je ukrajinski, ali ni čisto vse en, ves njegov kapital je ruski. Ne? Zdaj, a med tem, ko so recimo določen oligarhe v tujini so malo pritisnili, tle pa nas se pa nekako se mi zdi o tem, na začetku je bilo nekaj malega govora, o tem pa je on rekel, ne, jaz sem Ukrajinc in to je bilo to. Ne? Se, mislim, da na vseh področjih, da se ni nekaj sankcioniralo pri nas ruskega kapitala. Ne, se je v bistvu, ja, se politika do slovenske industrije jekla so vsi v nov. Ne bomo turizem. Whatever, smešno je ja, to, kakor pa zakrati smo v tej histerični vojni pač, ampak smo pa po drugi strani v poziciji, v redu, bomo tiho, sej. Se, a pa Riko, ne, a veš, recimo Riko je tudi. Belorusiji, ja. Pa Krka. Krka. Tako da to bi bila... A pa, pardon. Ne, mi Krka je že izpadal še v basketu v drugo ligo, zdaj bi pa še mislim, podjetje nam ničel. Jaz pač bom rekel, ta Krka in košarka je... Lej, a fuzbol. Je. Ne, mislim, če se že grejo to košarko, če ne morajo, da vsaj to, mislim, Krka kot taka, ne. Glih zanj sem bil v novom mestu, zdaj še čest sem videl zidajo, ne. Zdaj so že tam, kjer je... je tovarna, ja, so vse pozidali, zdaj že čez 600 zidajo, ne. Če pa če samo temu ne morajo do tog narja, da ta klub je nek nekje na... Fabrika pod dvorano po štadionu. Na pa sredini Aba Lesvice, pol, mislim, da je... Fuzbalu ne more biti v prvi ligi, kamo, mislim. Ono, novo mesto, ki ima bazen igralcev, mladinskih pogonov od Ivančne Gorice do Brežic, do Črnomlja dol, in ne morajo ene ekipe za prvo ligo imeti. A Domžale imajo dve. Ampak res, ja. Res ni nogometno mesto, ne? Pa novo mesto. Ja, ja, pa ne, pizda, se, ni bilo, mislim, jaz se spomnim 92-ga, ki je Elan, ja. Studio D, so se takrat sponzorsko imenoval. Ja, ja. Čak, to je bil radio, ne? Ja, to je bil radio, drugače. Jaz sem mogoče še... Zdaj, ne, pol je bil... Pol so ga... Aktual ga je prevzel. Okay. No, skratka, takrat je bilo po 2000 ljudi na Porto Valdu. Ne? Ja, trotarci so tudi. Ja, oni so bili, en prvih navijaških incidentov je bil med trotarci in violami, se spomnim. V Ljudskem vrtu vem, da je bila neka bizdarja. Ne? Jaz meri v Maribor. Ne, veš, kak sem jaz to vedno doživljal, da... Ti si novomeščan, no, ja, da povemo, sem, da povemo gledalcem, poslušalcem. Basketaš po duši, ampak sem bil tudi na kaki tekmi Elana, glih po mojem dveh, ko sem bil mali. Ampak mislim, da je ta nek the saltiness podjetja Krka, od katerega se pričakuje, da financira šport, medtem ko občina ni sposobna tribune narediti v 30-ih letih, ali pa se prijavijo, da bojo organizirali Eurobasket, pa edini, poleg tak, Jesenice zgradijo dvorano, Celje so že imeli dvorano, v Ljubljani je itak bilo pa drugod in novo mesto ostane brez gostiteljstva, ker občina ni sposobna narediti ene dvorane in mora Krka igrati v dvorani od šolskega centra. Telovadenci. Ja. Ne, sorry, ampak Krka je igrala takrat, ko je prišel do razkola Euroliga, Superliga, igrala Superligo ja. V telovadenci. Ja, premagali smo pa na Panathinaikos, pa CSKA v telovadnici. Franjo Rapović, najhitrejši na terenu. Ja. Sam se tako se do pač olimpijskih igr 2-4, ne, je tudi pač Panathinaikos igral v neki zelo, zelo podobni, pač bom rekel, telovadnici tej šolski v novom mestu. Pol za 2-4 so bile olimpijske, so naredili ovako, ampak do teh olimpijskih so tudi igrali tam v neki dvorani za 1000 ali 1500 ljudi. Olimpijakos pa... Ima pa svojo dvorano v Piraju. Ja, ampak ona dvorana, ki je hkrati velodrom, pa ne vem kaj vse. Ja, ja. Ovalna oblika tribunka mi nikoli ni bila jasna. Takrat, sama Maloh Monster Trakse, to je zdaj vprašanje.
Ja, verjetno, da lažji kot Storsa. No. Ne, ampak smo že pri letu 2004 pa niti najkosu, ne? No pa? Pa niti najkosu nogometni. Ah, je bil v Sloveniji lih leta 2004 in Olimpija bi mogla igrati prijateljsko z njim, ampak so one ture dubali, se spomnite. O, oh, Jezus. Ko so imeli, neki so narogli po nekih kravih, ki hodili, so neki se ukužali z nečem in A se to je pa mislim, da Matič ali ja, Ilke razlagal? Ja, ja, oba sta bila takrat zraven. Ja. No, skrat, tam in potem ta Panathinaikos si igral, mislim, da z Muro je prijateljsko igral, pa s celom mogoče, no, tako nekako, ampak pa z Olimpijo pa pač ne. Tako da evo, a trip down memory lane. Sem že mislil, da boš kaj o basketu, ampak to bilo To je bilo že sam, to je bilo za prejšnjo epizodo, vse. Ja, to je. E, pa 2-4 bil še Željko Obradović tam. Aha, no vidiš. A, no pa sej, glih, kaj ste omenjali, ja, dož žalostno je, ne, zdaj pač bom rekel, pač pusmo revosne, to je zgodba, ki nisem, ki upam, da se konča čim prej. Ampak ja, tudi v bistvu tam v nekako v celi regiji so vse v bistvu od Krke pričakuje, ne? Ja, ja. Mislim, sej, ko je Verand, ki izmed Like, lahko tudi, mislim, govorimo o novem mestu, ampak danes kot se od Ljubljane do Metlike ni zares športnega, nogometnega, mislim, nekega uspešnega. Kaj pa Kolpa, pod zemelj? Tako, to je najjači klub na svetu. Ne, mislim, Ivančna Gorica je bila nekaj časa. Kar pove dost po tem, kar sem zdaj povedal. Ne. Brežice so tam včasih blizu. Krško, ne, Nuklear Powerboys, to je okej. Okay, pa Ivančno, ko si omenil, ne, to je klub, ki se je najbolj zakalkuliral bolj kot vse Olimpije do zdaj, pač, a, gremo v prvo ligo, kam bomo naredili tribune nad kril? Kako stebre bomo dali spredi? In ti so se tako zajel za nadaljnih verjetno 10 let, da se pol so no bypass ustanovili, ne? Ja. Se, ja. Meni je še vedno prvi referenc na zgodbo Livarja, da je Anton Borković rekel takrat, da je Livarna. Livarna, tako, Maribor, ja. To je srbsko komentiranje, ja. Če pa je Hadžo tam začel trenersko pot? Ne vem, če je začel, je pa bil tam trener, ja. Vidiš, perspektiva za iskati. Mislim, da je začel on že na Šiški, ki je bil še napoj igralc. Ja, možno. Za Krško, pa jaz sem pa mojo Krškem na Speedwayu večkrat, kaj napič nogometom. ampak za Krško moram pa reči, da toliko porjazen ga, take dobrodošlice, kot novinar bil še neuradno neuradne strani od Olimpije, nisem doživel, da so predsednik kluba prišel, dal akreditacije, pozdravil, rabite, ki je tukaj Wi-Fi, no trete, pa sem gledaš, ne. Čak sem kdaj pa bilo to, pa tam 2-3, 2-4, ali kako? Ja, sem pa bila, pismo, niže lige, je že niže. Druga liga. A je takrat, ki je Olimpija igrala s Krškim, v drugi ligi je bilo to pol, ja. To je bilo pol 2-8, 2-9. Meni se zdi, Željko Mitraković mi po glavi hod, pa ne vem zakaj. Ja, on je bil takrat v klubu, ja. No. Mislim, i kot igrač, ja. Čaka, Brežice, so zdaj vaša B ekipa? Ni bilo ta neki cajta to zgodba? Ja, mislim, da niti ne več. Ja. To je vse Mandaričova. Kle pride zvočni insert Špice iz Santa Barbare? Bil je poskus, pa mislim, da mislim, da klavarno propadu. Mislim, da pač trenutno nimamo B ekipe, ne? Kaj pa, Svoboda se je nekaj, mladinske selekcije so se nekaj povezale. S Crveno zvezdo. Ja, s Crveno zvezdo. So niso za Olimpijo isto. Ne, to je pa samo naš... Relikvija od prejšnjega sodelovanja. Aha. Ja, to je pa... Kaj grb so zamenjali za to? Zdaj niso zmaje dali. Ne, ne, sem... Ja, ampak to je bilo, to je ta grb od bivše mladinske šole, ki je držala spodnji del piramide, ne, od Olimpije do Kirga, do 10. ali 12. leta je imel Hajro Čes. Ne? Ja, okay. Hajro Rizvič je pač. Uh-huh. Takrat, ko se je skregel z Mandaričom, je potegnil komplet svojo operacijo in jo predstavil v Novič. Ne? Tako da je potem tudi ta čudovit grb sabo vzel. Ja, pa v bistvu dresa ima skopirane. Pa tako. Dres, mislim, da... Če kjer ga je že skopiral? Mislim, da... Gostujoč ga, on ga to čarenga. Ja. Ker je kao primarno... za kao nekak tribut Dragonsom. Dragonsom, ne. Uh-huh. Ga zdaj je v bistvu Svoboda zdaj igral temu dresu. To so te mali prci, veš, kaj ego ne pusti, pa in bo pa tako. Ampak tega čudovitega grba se pa po mojo distancira vsak z darom vidano.
pač, ker ne. Ja, mislim, da na hokejskih tekmah Olimpije človek lahko v bistvu občuduje, ne, zakaj je firmam zelo težko da tistih 500 euro ali pa Jurija za pač logotip, ker to je, to je pa, to je pa en skupak to grdih logotipov, ne. A si ti da avstrijsko Bundesligo gledal? Da, da te mine, pač da bi gledal, ne. No, ampak smo že pri nižji ligaših ljubljanskih velikih klubih, ki so, ki mogoče niso več tam, kjer bi morali biti. Spečih velikanih. Tako je, ne, ki, ki so tudi pred kratkim, recimo, grb redizajnirali Slovan, ne, se je pa zdaj pohvalil, da bo delal z Amirjem Ružničem, tako da. In to je recimo unikatni primer v svetu nogometa, da se klub hval s tem, da zdaj bo pa, bomo imeli pa vse igralce, pod eno agencijo, ne, kukor da je to nekaj, s čemer bi se v bistvu hvalil. To, to je lepo, je vzajemn odnos verjetno. Ne? Davčno svetovanje v eno stran, igralci v drugo. Legit. A ni Hojs tudi tam v nekem odboru? O Jezus. Na Slovano je on, ne? Ja, ja. Kako se pa Perči Gnus pa Hojs prirata? Nogometne kluba v košarkaškem. Ja. Košarkaškem. Basket so pa basket naši so pa, prijatelji iz študentske organizacije. Študentski politiki, skupina ja? Povezani, da. Ja. Čak, vratite pare, vratite pare. Pa v teh, na funkcijah, nekaj. Nekaj časa pri basketu je bil Klanček. Niko. Ne poznam. Ne. Živim na, zdaj sem v Mostah, na Kodeli, on sem bil dve leti, tak da, to intimately se nisem uspel spoznati. V dvorani nazadnje na polfinalu pokala Špar, ko je Olimpija zgubila, dve leti nazaj in se nisem več vračal. Jaz sem bil po mojem nazadnje, ki je bil Krim, prvič evropski prvak. O, fuj. No, jaz sem jo to srečal, da ko sem delal za Olimpijo, da so imeli še tam treninge, pa v dvorani not, so imeli pol kakšno novinarsko, pa to, tako da sem pol bil kakšno leto, dve nazaj tam. Vse je isto ostalo. Vse tam so se mi prvič srečalo v bistvu. Tako da je. Lej, vse mi jo sem blizu, no. Vse tole. Zdaj so se pa kaj, Stožcem preselili, ne, koliko se ne tokočem, ko ste igrišči premehniš, ko so te treningce, mislim, te, ko je bilo eno igrišče z naravno travo, eno zumetno, da bo zdaj Mulerija gor trenirala, igrala tekme, pa so ugotovili, da sploh niso te pravi velikost, ne, da sploh ne morejo pol niti ta mali gor igrati. Ne, še, še. Liri, zdaj, ko je ta nova umetna, isto mi zdaj prekratka. Aha, mislim, tam so že glih zadnjič mem, to je tam vzad, ne? Vzad gor, da, A ja, premajhen do tal, kaj? Ful je kratka, čeprav ženski ta novi klub ŽNK Ljubljana, oni igrajo tam, mislim, da. A ja, tam? Ja. Se ki pa ženska Olimpija sploh igra v jami. Ja. Mislim, kar si če teh igriš v Stožicah, se to smo že po mojem enkrat povedali, najbolj kot to, da igrišče premajhno, je zanimiv backstory. Te dve igriši so mogli narediti zaradi pač evropskega prvenstva. Pa ki je bilo za pot 21 in ti moš v rangu pa štadiona imeti, ne vem, mislim, da v rangu je enega pač kilometra okrog, mora biti igrišče za naravno in za pač umetno travo. Ok, to oni vse naredijo, valjda v projekt ni do nobene garderobne nič, ne, ker tam imaš igrišče, nekaj ti bojo pač garderobe. No in v glavnem pridajo tam, nared nekaj bilo še celo financirala, pač itak je UEFA financirala, pa iz EU-ja so to financirali, ne. No, in pridajo majstri iz občine, iz zveze, tam vsi se slikajo, pa super, fino, fajn, potem pa valjda človeka od UEFA, pa od EU-ja za metrom, ne. Če je, po pa standardi, ne, ono je, da še z oki, ne, do, pa, pač dober je, ne. Potem so šli valjda mert, ne, in so v bistvu gotovali, da so obe igriši in premehni in pač preoski tudi po teh, po minimalnih pač kriterijah. Tako da so mogli na koncu trenirati na svobodi pa na Slovanu. Zdaj sem labi bil še slabš. Labi pobasal isti dnar, pa bi tam na zelenici pri Krdelevih proščadi črte narisan in bilo to to. Ali pa predstavlj si, da bi naredil cel stadion, pa da bo cel shopping center zraven, pa da ti propade cela investicija, kako bi to bilo grozno. In da ti desetletje propada ogromno, ogromen prostor v občini. Kaj to sanirati pol. Ja, pa se nimaš lepo kaj fotografom pa arhitektom ja, tam ampak, gledati. Je pa to edini trening center po moje, ne vem, kjerkoli izven verjetno kakšne favele, ki imaš med garderobo pa igriščem za trening obstacle course. Ker se moš prebiti ti od garderobe na štadionu, čez gradbišče,
Do trening igrišča. Funkcionalno ogreješ se na poti do treninga i to je to. Favele su vedno najveće talente, da li? Da. Moraš poustvariti to. Tako ka hokej, ne, kad su ih, kad su bile tekme u centru za autobusom vozili, pa te ideje od cikla. Ne, se, kjere športe pa, pa spremljate, no, oziroma tako, da ni za, pa bom rekao, dajo, ali je kjer šport. Pa pod vprašanje, kjere prezirate? Ja. Ja spremljam predvsem samo fuzbal. Reprezentanco i čim već nižih lig, včasih sam full premier ligo, pa to zdaj pa že... Nije već zanimljivo. Od kar ni ser Alexa Fergusona. Sučestvujem stavno. Vem kako je to. Double bu. Drugače, a Barcelona, no. Da, ajde, recimo. Preziram pa... Sve posvečajne športe? Ja, mislim, individualnih športov ne prenesem, predvsem zimskih, ne razumem kak do to gleda, pa motošportov isto. Enkrat sem gledal formulo celo in nikdar več. Mislim, ovinki so okej, okay, kaj vsakič zavije na ovinku. Ja, najhitrej, kakor lahko. Ko bi se kdo letel ven, ja. Vsak krok, pa že. Latifi je nažalost samen. Nima neprebojnega avta, pa se lahko samen krat na dirko skipa. E, jaz pa lahko rečem, da sem se zbudil ob 7 zjutraj za Avstralijo in videl novega Mazepina Latifija. Je šel hitro? Prehitro. Aha. Čeprav... Tudi to je možno, vidiš, lahko greš prehitro. Kaj 4.5. Sem je fajn, ker se vsaj pay driveri se med sabo zdaj, ne? Tako, ja. To je, v formuli imaš fenomen, pač, okay, se, tudi v drugih športih, če oči uspešen in bogat poslovnež, v enem primeru celo vlastnik ekipe, pa lahko si ne voza to ekipo. Ne? Ali imaš pa oči, ki je sponsor ekipe in pač plača. No in ta dosta se med sabo skršila na kvalifikacijah. Medtem kot tretji pay driver, ki letos več ni, Mazepin, sem ravno eno uro nazaj prebral, da mu je Italija zasegla premoženje. Oh. Tak da. Tako da, ni tudi bogatim lahko. Kar se tiče ja drugih športov, pa ja, po mojem liga, ki jo najbolj poznam, je verjetno NBA, pa ABA liga, Krko pa Olimpijo, pač spremljam pol pa fuzbal, res tak, Liga prvako sem čist neho praktično. Reprezentanco furrat pogledam, če res ni neka bedna tekma v Katarju pred praznimi tribunami. Pa evo, formulo sem nazaj padel. Ampak ja. Weirdly ne prek Netflixa, ampak prek Reddita. Ja, a pa unga zaključka sezone, ka, 2019, 2020, ne vem, grožona v zubli ja, ognja. Ja, Walked Out of Fire, ja, ja. Ampak, ki je bila dejansko zanimiva, vmes se spomniš, leta in leta je bilo brez veze, pač pa oni oski dirkalniki, pa oni polomljeni nosovi, pa Vettel bo zmagal in pač ni bilo fan. Pa je pa spet ratel. Čak mi ga, da smo kumi na košak ponavadali. Na. kje je še Formula 1? Ja, pa še edini potencialno zanimiv, ki je res bil pač svetovna faca, je šel v penzijo. Ne, tako da. Kimi Raikkonen, valjda. Finc. Prbitka Mamba je vozil. A ni to en smučarski skakalec? Ne, mislim. No, ja, pa ne. To je človek, ki se v Monaku je pred leti že odletel ven, se sparkiral in na mesto, da bi počakal na skuter ali karkoli, da ga odpelje nazaj, ne, on je skočil čez ogrado, se odšetil do doka, kjer je bila njegova jahta parkirana, se preoblekel. Pil pier med tem, ko so ostali še vozili. In ali pa snema celo derko, kako pije s kolegi, sedi, krav, ne, da bi šel bokse. Ali pa mes med derko, ko mu reče, ej, to moraš nesti, ej, dej, pusti me par mer, vem, kaj delam. Derko in to je res. Se, bo pač, manko, ja. Se mi zdi, da je ne parati, ker un kabel vam potegnalo. Tako, ko mu je inženir tam utrujil, ja, pa moraš dati bolj gas, pa moraš to, pa moraš ono vesan kabel vam potegnalo. Ej, so v tunelu, ne? Ej, neki je slab signal, neki, ne vem, pač umi. Itak imel konstantne incidente, ki sem mu pozabil na štimat, ali sem imel tako nekvaliteten sistem ja, za pitje. Ja. Kaj oni imajo pač celko in tam je en kanister nekaj spravljen, ki se ti uri po pol, kar ti voziš dirko, iz ledeno hladne pijače dobiš čaj, upaš, da je čaj. Njemu pa to ponavadni del, ali se pa celo polival mu po kokpitu. Ne? To je bila
tradicija že napaka. Okay, gremo stran od formule, ki vidim, da mihata... Šport, ki se, se prezerajo. Ne? Mislim, da tukaj lahko citerava Marcena, ki je, kaj za rokomet že rekel? Kljub temu, da je Celjan nima rokometa, ne? Ker je bil celjski grof. Ja, to je trening za fuzbal. Ne? Ogrevanje za fuzbal. Ja, pol pa... Hazen. Pol pa vedno še pa odbojka pa spohni šport. To je pa stališče, ki ga zdaj prenašam. Čeprav ženska odbojka na mivki je spoštovanja vreden šport, kar se meni. Tudi ne rabi biti na mivki. Čisto ok. Ja, se to se pa spomnim, takrat, ko smo mi snemali eno od oddaj, dvakrat sem bil z gosti, eno oddaj je pol predčasno šel, zato ker je šel na tekmo v cele. Ne? Ja, ja. Ja, to je bilo še takrat, to je bilo še uno navdušenje, ko so Celjani celo upazili, da imajo fuzbol, ko so bili vmes enkrat prvaki. Ne? Ja, ful je bil dober, ker ko smo šli včasih na Ilirijo, pa isti čas igralo Celje, je bil ful tak, pizda, zdaj. Sem imel tu videl taj iz Rogaške, pa bo rekel, moj, mislim, ono... Pač imel je ta feeling, da on vara svoj klub. Celje, se pravi, če on rekel, Stalin grofom, jaz grem v Ljubljano, ker imam podajo, ni smel, mislim, šel je na konc, smo ga prepričali, ampak zelo slabo se je počutil, da on pa zdaj gleda Ilerijo, češ, tako da vara svoj klub na ta način. No, vidiš, pa je imelo cele vsaj enega navijača. Ja. Pa, moja teza v rokometu je ta, ne, da to je šport za ruralne Nemce pa izolirane Skandinavce. No, ampak ima pa, kar smo pa pred kratkim smo zvedeli, da ima rokomet savezno trečo ligo. Ne. V Sloveniji je nogomet, rokomet v tretji ligi vse slovenski. Ne. Pa sko se fajtajo. Ja. Tako da kar je, mene to je iskreno presenetil. Ne? Sva ima nekak Liga A, Liga B, ali nekaj tekma. Ne, samo ena liga. Mislim, imaš v bistvu enotno ligo, tako kot prva. V nogometu, pa v košarki je v bistvu razdeljen na vzhod pa zahod, tle ima pa pač enotno ligo. Zdaj, koliko klubov je, ni pač kombač. Ja. Točno povedal, ampak imaš v bistvu enotno ligo. No? Ampak če v prvi ligi igrajo Ormoži, Trebnja, pa ja. Ribence, kdo ja. Igra tretjo. Ja. No, to pa... Slovengradec je omenil... Slovengradec je prva. Pa omenil je, da je Jadran Hrpelje gostoval v nekje, na Štajerskem. Aj, če ne celo v Ormožu? Ja, Metliki smo imeli člansko ekipo par let, pa mislim, da so igrali drugo ligo. Tako da ja, to je... Zelo, če se skozi fajtajo, razširjen sport. Zanimivo. Jaz sem vsakeč spomnim, da ko je kaj 2-4, se pravi, sem bil konc osnovne, da smo mi, ker je bilo takrat prvenstvo in cele, ne, so bili prvaki, mi smo pri športni prosil učitla, mi bi rokomet igrali. Rekel, kaj bote, fuzbal, basket, ne, rokomet. In mi smo igrali rokomet, tak, več mesecev. A je to bilo, ko je bilo cele evropski prvak? Cele, Flensburg takrat, ja, pa Slovenija je bila druga, ja. Ne, ko smo gostili. A ja, 2-4 je bilo to, ja. Ja. To sem še bil na tekmi. Jaz sem šel glih na Maturanca v Španijo, mislim, da se je igrala ona povratna tekma. Na pač finalu sem pa tudi bil, pol finalu. Jaz vse, kar se iz te tekme, iz Hrvati bil pol finalu, se spomnim, da je en naš, z enega Hrvata uč z prstom ruknu, ali nekaj tazga. Vem, da so Hrvati blazno jokali okoli tega. To je fair play, ja. Jaz sem se spomnil, da so dal za četrto mesto medaljo Hrvati. So dobil tako leseno medaljo, ali stekleno, ali nekaj tazga. A to kukor za jebanci. Ja, prav žaljivo je bilo, pač. No, neč mi ne, da ne za četrto mesto dati medalje. Pač mi imam ribe. Ja. Katarci so si pa takrat ekipo naredili, ali kaj so že imeli, ker so vse malo... Je to bilo pa pol kasneje na obisu svetovnem. Sem malo potalil državljanstvo, prite za nas igrati, pa so bili zelo visoko, nismo nekje četrti, ali vem, da so takrat je neko... Ja, doma so igrali, ja, in so kar... pa v rokom je tudi tak sodnik, je 50% rezultata. Znaš, to je bilo zanimivo, da bomo ene 15 Balkancov pokupili, ko so boljški naši prite, že to bi lahko polodaje o tem malo pusnili. To je nedefiniranost rokometa, pa to je... Rutenka, ki po moje, ne vem, zbira kontinent in ni še država, za katero bo naslednjo igral na reprezentančni ravni, kar je absurdno. Pa te trije koraki, ki nikoli niso trije koraki, so neki, ki dvigujejo roke.
Daj, omejiti mi napad, to je tono. Definiri, imaš šport, pa las zraste. Var rabijo. Pa to, da je v obrambi cilj obrambnega igralca, da naredi faul, pač, ker drugače ne moraš staviti napada. In pa pač delaš faule, dok on ne dvigne roke. Enkrat pa pol pokaže. To pač, da nisem izključen, zdaj bilo pa dovolj. Najboljš pa, ko pokaže rumen karton, pa se samo ja, in... ja, zdaj smo zvedeli, da v bistvu rokometu obstaja še pač modr karton. Ja. Ja, se pravi modr je, da greš takoj na disciplinsko. A je to zdaj zgodovinski moment v našem podcastu? A smo že kdaj to govorili o rokometu? Ne, ne. Olimpija nima rokometa, po moje, že... Ne, ženski rokomet... Ženski rokomet je še imela še v 90-ih. Ne, se še v bistvu obstaja. Ne, še v 90-ih. Se še obstaja, ja. Tudi moški je pa igra? V Peškali Tivoli. Ne, ne. Kjeri ligi? Ja, mislim, da v prvi ligi igrajo. No. Čak sem to izgledal, pa drugi. Edin, mislim, da... Ni to zdaj združeno neki. Ja, mislim, da članske ekipe celo, mislim, da nimajo. No. Ma pa v bistvu, pač v bistvu mlajše kategorije. No. Oni so kot v bistvu feeder klub za Krim, čeprav je bila Olimpija nekoč bistveno večja in pomembnejša. Ne. Moški klubi pa obstajajo neki cajta, zdaj pa nema, je to ugasno, ali je moški akademski rokometni klub, pravo. Verjetno že dolg nazaj. Kaj ja. Pa Prule? To ne obstaja. Ne. Zdaj je spet Slovan, ne? A Prule so bile Slovan? Kako? Ne, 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 ne v bistvu Prule so bile nek v bistvu odvod od pa Slovana. To je bypass. Ja. Bypass pred ostalimi bypassi v slovenskem športu. No, sam, mislim, kot vsak, ki je bil v Ljubljani več kot 5 minut, ve Prule, pa kot delje vsta predvsej delično razen, ne? Jo, sem Prule imajo pa pol tak problem, kot Novo mesto, ne. Imajo sem telovadnico v šoli, pa... Ja, verjetno. Sej tudi ja. Krim ima samo na Galjevici, a je on tudi... Sej on je za dosti za Krim. Prej si omenil pač košarko, ne, zdaj se je glih končala ABA liga, ne. Vemo, da Krka je slavno ali pa ne slavno, v bistvu izpadla iz prve lige, iz prve ABA lige, no. S kom se bo Krka združila pred naslednjo sezono? Tako da mogoče en kratek pač komentar, pa kako gre žoltastim trotom v Novo mesto. Ej, žoltasti troti, čeprav sem bil član prve ekipe in še vedno, če se googla moje ime, prva mislim, da slika, če ne druga, jaz v srednji šoli z dolgimi lasmi. V dresu trotov. Ej, zdaj ne vem spolj, kak igra. Zdaj vem, da so se borijo se za drugo ligo, kakor štekam. Iskreno pa slabo spremljam. Sem pa zato Krko letos kar nekaj pogledal in mislim, da lahko rečem, da mogoče boljš, da grejo v drugo ligo, ker pač, ker to, mislim, prvo polovico sezone, oziroma prvih 7 tekem je še šlo, dokler je Stipčević imel 50% trojke, od takrat pa gre tak na vzdol, da mislim, da preprosto se sem sprašujem, pa ker ni to un Lapornik, ki ga poznam odprej, pa un drug Lapornik, pa a ni Macura igral v Španiji, pa a ni Kosi bil kao nek talent, ker pač na parketu to ničemur ni podobno. No. Ja, pač bil sem na Kodelju in sem bil zanič v dvorani, ko je bil pokal Špar in pač slabo je gledat, ker je, če date 14 trojk, bote mogoče na 10 razlike, če ne pač ne bote spod zraven. Jaz zanič mislim, da so imeli zdaj na eni od teh zadnjih tekem, so bili prosti meti, mislim, da 22-2 ali 25-3, tako neka... Šekilo ni leto, ne? Ja, vem, da po treh četrtinah je bilo jaz štirio sem naj. Vem, žal šeka. Ja. Vem, da so izenačili rekord CD-vita, oziroma ne CD-vita, Olimpije. Ja. Uf. To so uni časi, prva runda, prle, Omič, ali še malo kasnej. Jaz zanj sem videl, da se je nosal no, z enim kregu okrog te vojne tam po pač Facebooku z nekim bivšim igralcem, tako da pač nosal je tudi bil eden od bolj boljših, bom rekel, izvajalcev prostih metov. Ne. No, tehnika je bila edinstvena. Čak, ampak ki so posej legende Krke, jih ne spustijo zraven ali da bi se to malo nem? Kaj, Smodiš je pri trotih? Ja. Simon Petrov mislim, da je bil. Ja, Balažič je itak športni direktor. Večni kapitan. Jure, ja.
drugih pa ne. Mislim, recimo prej si Arapović, a meni mali Arapović je tehnikli u Krki. Mm-hmm. Sam on celo leto spoh nije igrao in to je tak, googlaš, a bog doke je reku kaj je s našim igravcem, tak ne. Pa 6 mesecev ne vemo, ali je on spoh v novem mestu, ali trenera isto s TJ Gibsom, ki je tudi igral prvih par mesecev, pa se je poškodoval, pa pol ne veš sploh, ali je v novem mestu, ali nikjer. Malo tak deluje. Hrati pa medija niti ne zanima tok ta Krka, da kar dajo sami ven je to, se, to vse. Po manjkajočih igravcih. Ja, lahko iz, bom rekel, nogometno Olimpijo, lahko kaj povemo. Ne. Imamo enega, ki je na bolniški že 1-2 leti, Vitja, pa ne duha, ne pač Vitja Valenčič, pa ne duha, ne sluha. Nino Pungaršek je tudi, mislim, da se... Zdaj še brej številke ostavne. Ja, mislim, da se je poletna priprava, se je poškodoval tudi. Nač, ja, mislim, da malo še marsikaj povemo. Ne. Igra pa hrvaški spins, to pa. Mislim, da selekcija, ki igralcev brez kluba, ki ponovala pod taktirko velikega trenerja Ermina Rakoviča, poletne kodelo v Brsela, hrvaška verzija pa v Olimpiji, ne. Se, koliko je pa športov v novem mestu? Poleg košarke pa futbola, ne vem, rokomet je recimo? Rokomet je prva liga, ja. Mislim, v redu so. Odbojka tudi igra prvo ligo. Mm. Bila ženska odbojka, je bila ful dobra en čas, TPV. Zdaj mislim, da je to malo padlo. Ženski futbol so bile serijske prvakinje. Mm. pa jih ni več? So, veš, da ne vem. Igrali so Ligo prvakin, ampak to je dost, da pove, kak, na kjerem finančnem nivoju je bilo, da mislim, da je bil sponsor Foto Asia, kar je basically foto studio v centru mnoga mesta je financiral. 2 izpostave. Klub, ki je igral Ligo prvakin. ja, glih zdaj sem bral, da je Barca za polfinale, se pravi, ženske Lige prvakov ne so v bistvu razprodali Camp Nou. Ja, to je bil rekord, ne? Ja, zdaj, ja. Zdaj mislim, da ga enkrat igrajo. Ne. Kaj je pomagal tudi, da je bil El Clasico v bistvu, ne? Ne, zdaj so... Na tekmi Real, Barca, ja, drugi prvaki so rekord postavili. Ja, ampak zdaj so prišle one v pač polfinale in ja. Zato tekmo polfinala so še več kart prodali kot za El Clasico. Tako da mislim, da... Samo ni to pol La Clasico. La Clasica, če že. tako da mislim, da zdaj so dali dejansko to kartu prodali kot je za v bistvu moške tekme in je bilo tako pač sold out v pač 2 dneh. No. Tako da, tlej smo, ne. Pač pa nas pa Mandarič kupuje ženski, pač bom rekel žensko Olimpijo, ne. V bistvu se sam nasesa za predsednika. ne vem, če je dal sploh. Pa na veliko govorimo o razvoju ženskega futbola, ne. Yeah. Tem, ki v tujini, ne, to Ligo prvak in The Zone streama za ston po YouTubeu in vidiš, da je to, ne, po 70-80 tavžen gledalcev hkrati za eno tekmo. Pa nas imaš pa občasno en stream. Zdaj le do novem mestu so bile, to jaz vem, ker poznam fotografe, ki hodijo to fotografirati. V novem mestu so bil nek mladinski ženski fuzbal, mislim, da je Liechtenstein v 21, v 19, ne vem, proti Makedonkam, recimo. Ne? Tako da, recimo, tle vidiš, kakšno čudo je fuzbal, ne? Da ima Makedonija, ki je recimo res, kako bi temu rekel, stereotipno, kakšen izraz. Patriarhalna. Bod previden zdaj. Patriarhalna, tako je, patriarhalna. Jo, ma ženski fuzbol na mladinskem nivoju, ne, a veš, in Liechtenstein, ne, ki je miniaturna državca, ne, tle vidiš pač ta doseg fuzbola, ne, tako da, mi, ki samo futbol gledamo, evo, smo lahko ponosni na to. Se kva, Bela krajina, poleg Črnomla in Metlike, mislim, oziroma podzemlja. Podzemlja je Kolpa, da, pa še Bela krajina, Črnomel, to je to. Ni nobenega drugega kluba. Ne, v Črnomlju je košarka, že dolgo cajta, v Metliki je bila nekaj časa košarka moška, pa rokomet par let, v Črnomlju imajo pa to oboje, kar dolgo tradicijo že. Mm. Žensko pa nič, imamo zdaj lokostrelstvo ful močno, glih ena naša metličanka zdaj zmaguje na nekih svetovnih pokalih, ali kaj imamo, mladinske olimpijske, se nimam pojma. No, ful individualno, ker je itak je problem, pač tam imaš 2 kluba, vse skup
ni 3000 mladih. I se spomenem, ko sam ja še trenirao, včasih sam mogu s trenerom i po golmano, veno vas, tam da će bila pršena tekma drugi dan. Sam se mi zdi ko da je već, recimo, već reprezentantov dala Bela Krajina ko Novo mesto. Zlačni reprezentanci. Lej, po moje tudi več kot Maribor, iskreno. Je si tudi zvesta dva v Olimpiji iz teh koncov? Kaj Mali Pavlović, Mihajl. Pa v bistvu Fittipaldi, ne? Matko. Matko, ja. Ča, pa tudi PR-ot se je že dala Olimpiji, Bela Krajina. Je, je. Izi, izi. Izi. Ja. Svoj igralc bi stajno leto starejše mene, da. A, v Beli Krajini, ali v podzemlju. Beli Krajini, v Beli Krajini. Ja sem bil izdajalc, težki. Pa še lahko sprehajaš po ulicah. Hvala sem se infiltriral v navijaško skupino Metliško, Antikristi Metlika. Aha, to še obstaja. Na papiru. Pa kaj derbi, verjetno. Pa niti na derbi, več ne hodimo, ki v upravi je ful preveč policajov od kope. Pa na zadnje, ko smo bili, smo vsi dobili kazni. Wow. To strano, da naše mašinerije za pranje denarja prekleti navijači. Da. Se spomnim, Izi mi je enkrat rekel, da se je naredil neko promocijo za derbi, pa sta bila pol... Balkovc, pa Rudi Vancaš. Točno. Se to je bilo za en turnir, mislim, da... Prav za nek derbi in samo pol nekak. Še pravice smo dejansko dobili za one fotke, da se je ponucal in da se je z njima pol vabil na veliki derbi. Na kjer ga pol nismo šli, izrema, moramo se enkrat zglasiti obvezno. No? To... To je, ja. To je čar futbol. To do list. Ja, zdaj, kar se tiče teh, bom rekel, ostalih derbijov, smo po mojem videli drugega najbolj, pač v bistvu pomembnega za večnim derbijom. To je pa Zagorje Hrastnik. Zagorje Rudar. Ja, za Zagorje Trbovlje, tako da ostale moramo pa še videti. Z kjer ga smo odnesli še kaj več, kaj sem vtisel v tekmi, ne? Ja. Zase govor, ne? Ja, v bistvu, ja, škaj mi je zavedal, ker ta je iz Hrastnika eden od v bistvu stanoviteljev. Tako je. Pač Dragonsov. To je bil primarni namen. Spravo, da se pač pogovorimo z dvema, ki sta bila med temi v tej ekipi, ki so štarta za Dragonsi, pojavila pa še tekma zraven. Dejansko naša najbolj poslušana epizoda. Ja. A ja? Ja. No, zdaj, ko bojo vsi štajarci hoteli poslušati to zadnjo epizodo. Bo... Čaki, zdaj še ostale... To bo najbolj dislike, ne? Ostale manjšine po državi, pa skupine demografske nas bojo napadle. Bojo že kaj najdeli. O ja, se mi je dost materijala. Ja, se je to. Če malo. Hvala, ker si rešil Mihata prele. Tudi bom rekel še malo bolj od Maribora, malo bolj severno, oziroma malo bolj vzhodno, malo bolj zahodno, to smo že vse požalali. Jugo-vzhodno, bom rekel jugo-zahodno Slovenijo, delamo, tam bom rekel jugo-vzhodne, pa ne moramo nekih ni v pač prvi ligi. Ne. Kaj pa mislite, da je sploh, mislim, recimo na Hrvaškem se do neke mere po geografski ločnici se je odločal si za Dinamo Hajduk, ne? A v Sloveniji bi rekel, da spoh obstajajo, kje se navija za Olimpijo, recimo, tradicionalno, ja, to obstaja. Jaz bi rekel, saj po mojih izkušnjah iz v bistvu terena, da za Maribor navijajo Mar, pa ne mogoče niti ne toliko mesto Maribor, ne, kot v vseh unih vaseh okrog Maribora. Stalin sem, razno malečniku. Ja, pač Stalin se jim pa zdi, da mi Olimpijo vse jim bliži, ne. Tudi, ne vem, Celje, Velenje. Fotro, ko so na Jugoligo hodili. Ja. Ja, mislim, da ima tradicionalno je Gorenjska v fuzbalu za Olimpijo, kar je presenetljivo. Razen ni se nic. Ja, no, ja, tle, pač nimaš kaj, njim ni pomoči. Dolenjska je tudi precej bolj Olimpija kot Maribor. Ne? Zanimivo je, da Prekmurje tudi, ne? Čeprav to se je v zadnjem obdobju, ko Mure ni bilo malo spremenilo, ne? So začeli oni malo za Maribor navijati, ki niso imeli kaj drugega, ne? Za nafto pa niso hodili. To je primer Peter Dominko. In je recimo
v jugočasih je bila tudi severna in južna primorska obala in Gorica sta bile zelo za Olimpijo. Ne? To se je v nekih segmentih se je to ohranilo, recimo, ko smo bili v Murski Soboti na tekmi Olimpija Mura, je bil tam recimo parkiran avto s koprsko registracijo, ki je imel zastavcev od Olimpije na retrovizorju, ne? In vidiš, da se je človek krpelo čez celo državo na to tekmo. Ne? Tako da je, Maribor je pač po moje lokal patriotsko preveč zaznamovan, da bi ljudje, da bi nekdo, ki ni iz neposredne okolice Maribora, se čutil to, ker ti skozi poudarjaš to svoje štajerstvo, to svoje mariborstvo, to svoje, mi smo neki druzga, vi ste. Nekaj tudi, to mi je razlagala pa navijačica Maribora, ki je sicer prekmurka, da so na tekmi Maribora, pač neki prekmurski navijači Maribora bili napadeni, ker so preveč na glas govorili po prekmursk, ne? In so, pičke, prekmurske, kaj vi delate na tekmi v Mariboru, ne? Ne? In pa ta odnos v Ljubljante na noben, sploh noben ne ve, iz kje si, zakaj si, kdo si, pač, ali greš na tekmo, ali na sred ceste, ali kjerkoli, pač, vsem je vsem za to tvoje poreklo, ali si še toliko boljše, če si nekje druge pa navijaš za Olimpijo. Ne? Tako da tle mislim, da je ta razlika najbolj očitna. Ne? In, in kar je zelo presenetljivo, da kljub vsem uspehom Maribora v zadnjih 15 letih recimo in vsem neuspehom Olimpije v tem istem obdobju, ne? Vključno z tem, da je šla še se po drugi ligi, po nižjih ligah svalkat. Ne? Ja, to je turneja bila v bistvu. Ja, ne? Kljub temu je najmanj 50-50, kar se navijaške. Pa po tem, kar pravijo ljudje, ki so delali te raziskave, ne, pa po gledanosti na televiziji, sodeč je Olimpija, ima Olimpija v bistvu več navijačev. No, zdaj, to so raziskave gledanosti, ko je bila liga še prenašana na relevantnih TV-jih z dosegom pač več kot 3/4 prebivalstva. Da, zdaj, ja. Ne, pa se je tudi Žiga rekel, da tudi zdaj, ko so tekme na Sport TV edine, ki so gledane, ko igra Olimpija, pa nima veze, igrajo z Mariborom ali pa z Radomljami. Da so ostale tekme in sploh ne pridna zrava. Dejanske številke gledanosti pa ne in če jih bomo ozrli. Zdaj, od letošnje sezone naprej, ker so napram prejšnjim boje grozljive. Kar je logično, ne? Ja. Te še tako ljudi ne more videti, te ne bo, ne? Se mi pa zdi, da je v bistvu Igo Liga tukaj en velik faktor. Ne? Pa se mi zdi, da... Pri starejši generaciji. Ja, in ta se mi zdi, da je ta pač generacija tudi na mlajšo to v bistvu prenašala. Tudi zdaj, prej, ko smo se o reprezentanci pač pogovarjali, te neki prvi zlati generaciji, si imel v bistvu več ali manj noter razum, bom rekel, redkih izjem igralce, ki so zrasli v Olimpiji ali pa ki so igrali, ki so do imena pač prišli v Olimpiji in to se je po mojem tudi. Pa tudi Mile tu, mislim, da mu je takrat tudi ratel s to ekipo, ki je naredil Šporar Kapun in to in on je tudi v bistvu takrat je nabral fante iz v bistvu Ljubljane. Tako da se mi zdi, da tudi tukaj v bistvu Ljubljani se je mogoče ta nek kult Olimpije, ne, tudi vrnil s tem, ko si imel dejansko notri ti v bistvu igralce iz Ulca, mislim iz Ulca. Pač ti si rasel z Špokijem gor, ti si hodil z njim v šolo, ti si z njim igral zadi na Pačolako in se mi zdi, da je tudi to mesto bilo nekako, si pač videl, ne, da hodijo iz vseh delov mesta, iz Fužin, iz Šiške, prav iz kjer so bili te igralci doma, iz tam so bile baze. Ne. Zdaj pa pač ni tega, ne. Zdaj pa tako, ko smo v soboto gotovali, med 18 na derbiju ni bilo niti enega Ljubljančana. Ne. Pa so šli na Bravo vsi, ali kaj? Ne, ni, ja. Mislim o teh kakšnih mladincov, s katerimi sem jaz delal, ko sem bil v klubu, so zdaj vse posod, ne, na Bravo, so od Kureža, pa Orbaniča, pa Borina, ki je pršel, pa še Kompan Breznik je šel v Muro. Tako Jan Gorenc je tudi vse v Muri. Posod, ja, zdaj kakšne te mlajši, Lum, Bončina, Sadiko, če se recimo posojena v Primorju, tako res, razkopljeni so v Radomlah, je Kregar, v Aluminiju je nekdaj, tako kar vse posod pač niso dobili šanse in je pa vedno več je pač, da tudi mladi igravci pomembnosti denarja. Včasih je bila Olimpija nek pojem, zdaj pa pač pridejo igravci staršem pa reče, le, Domžale mi toliko ponujejo, zdaj, če boste vi izenačali, če ne grem tja,
ni več to, o, zdaj pa Olimpija, zdaj bom pa jaz dobil šanso, pa če bi ti rekel, ok, le, Špoki je gora so, Kapun je gora so, pa je dobil šanso, zdaj pa, ko vidiš matko, edini Slovenc v enajsterici, ne, na, ob koncu tekme, kaj boš pa, ne vidiš pa neke prihodnosti, ne? Ja, si to so hotel reči, ne, veš, tu zdaj dejansko je skozi nek izgovor, da je, gremo na prvaka levo-desno, ne, isto je v košarki, no. Pa ne moramo, bom rekel, volavljati mladih igralcev, pa to, pa pač propeleš neke, bom rekel, poprečne igralce. Pa spet nisi prvak. Ja, pa se treseš, boš v Evropi, ali ne boš. Jaz se zaradi tega so Antikristi Metlika propali, kar se tiče košarke, ko smo prišli v tretjo ligo, pa so Novomeščani začeli igrati, pa pač. Pa to pa ne moreš, ne. Vrli nas v četrto ligo, pa je, razumiješ. Nikje treba mejo potegnati. Olimpija je tako, da ne, mislim, razfokana koliba z našetimi temelji, rad bili pa nebotičnik. Ne. Pa začnejo graditi ta nebotičnik in vedno znova se vrnemo pol. Od strehe, ne, začnejo. Ja. A veš, pa jaz recimo spomnim se, ko smo bili par Arisu doma, se pravi, pač Aris Zarifović. A veš, ful je, ta, pač pomagal takrat, da je bil nek lik, kot je Mila, ne. Ker je Aris in, ne vem, še en, mislim, da je bil še nekdo pol. A Franklin Vicente si pozabil. Ke, ne, ampak je Arif, pač, mislim, ker je Aris znal, kako je Mile prišel k njemu domov. To je bilo tako. Pač tam si ni vedel, da je v večjem šoku. Ona ali fotr, da se je Mile vsedil v avto podpelil na drug konc Slovenije. Veš, tega danes ni, ne. Manjka te neki liki sej. V končni fazi loga imaš v klubu sam za pač PR. Sam za neko medijsko podobo, pa imaš ti, pač bom rekel, zadnji ljudi, ki spelejo posel pa pogodbe. Pa vsem, ampak da imaš ti enega tazga lika, kot je Mile, ali pa ne vem. Zdaj jaz vidim enega tazga Nukiča, recimo, ne. Kjer ga bi mogel klub graditi, Bila Timič. Če bi ga klub znal, pač bom rekel, stržati, pa pol, pač ko bi enkrat igral, ne, ko bi, ne vem, Nuka, pač v Henu Mulcu, Kelo Štepanca, ali pa Jarša, ne, en uličar, ne, do enega uličarja, se meni zdi, da tudi mogoče denar ne bi bil toliko pomemben. Bi tudi, bom rekel, fantje za manj prišli igrati v pač Olimpijo. Zdaj pa pač tega ni, ne. Pa če bi vedel, da so se približno urejene razmere, pa da bo imel kje spat, pa kje zajest. Ja. Jaz bi se sam vrnil še nazaj, ne, prej. Mislim, da zdaj bo 10 let, odkar se je na zadnje delala neka relativno resna tržna raziskava, kar se tiče Olimpije. Ko sem je šel zbirati v bistvu vse podatke iz tiste baze, ki je bila od mailingov in podobnih zadev in tam se je izkazal, da je razmerje med ljudmi iz območja mestne občine Ljubljana pa celo preostalo Slovenijo je 50-50. Kar nekako se sklada tudi recimo statističnimi podatki naše poslušanosti, sem da mogoče bolj 40-60, ne. In to je pač vse, to je res od Maribora do najbolj zabačenega, ne vem, sela na Tromeji. Ne. Na žalost smo pa ugotovili, da v Združenih arabskih emiratih pa nimamo poslušalcev, ja. Ker ta poslušalec je bil Žiga X Gombač. Enkrat moramo v bistvu zemljevita objavati, ker je tako kar smešno. Ja, mi smo računali, da je saj merlak. Ne. Vse denarje ja. Narabil sam poslov tune spozoru še. A veš, vse je. Pa se je dost, ne. Pa kakšen šej, ki se ne veliča pač Instagramoš, pa gre malo poslušati za relaksacijo. Ampak, ja, nismo te v bistvu glih prej, ki si omenil, ja, to nas je po moje najbolj šokiralo, kako nas dejansko po celem svetu posluša. Ne. Tako, mislim, ki je se diaspora zelena. Ne. Ja, bom rekel Afrika, da, mislim, se je logično, zakaj je zadi, ne. Ampak ostalo pa, ja, no, v bistvu Evropa, Amerika, tam, bom rekel, Južna Amerika, tam smo tudi mogoče omejeni na, pač bom rekel, dve v bistvu države stalo, pa ja, no, kar. Čak se, kdo se zanč na Twitteru že, javo, iz kjere države, kaj Klino tu tudi pisal? Mislim, da iz Nizozemske. Ejka. Je. En lepo zdravljiv. Ja, ona je Slovenka drugače, ne, ampak ja, živi pa na Nizozemskem, ja. No. Nizozemce smo imeli skoraj za goste, sem klinske glipovne v zasavskem derbiju, sem bilo za korona fasa. Ja, tisti bi bil naš prvi podcast na engleskom. Ja. Kaj, tukaj je tudi zanimiva zgodba, kako je nizozemska družina, ki je obiskvala pa štadion po Evropi in so se znajdeli na Storsah. In so hotel, ki je pa fanshop, pa mi bi šli na turne
In so končali spodaj, pa Arif v ekonomatu in Arif mene kliče, ti klele ima mene, to, ne vem kaj ne z njimi, kaj pa je. In se pripeljal na stos in razložil, da pač žal smo taki kmetje, da nimamo netura, ne fenšal, pa da se pa lahko zglasijo v pisarni. In so dejansko prišli v pisarno, kupili drese za, mislim, da, ja, za oba starša, pa dve hčerki. In nekak so naredili paralele, ker so navijači Pek Cvole. To je nek povezavo imajo s kraljevo familijo, z nekim princem za nazaj. Ampak v glavnem imajo podobno zgodbo kot Olimpija, da so še preden smo mišli Cugruncu isto, pač propadli in pol na novo ustanovili klub itd. In tukaj nekako, pa še zeleno barvo imajo, poleg modre, so vzeli za svojo. In pol se kar, vsake toliko se slišmo, takrat nam je tudi nekaj darila prinesel in ne vem, tako smo stikli. Ja, se je bil še nek francoski Twitter account. Olimpija Ljubljana. FR. Ki je pol na angleščino prešal tu kasnej. Zdaj pa ne vem, če še je aktiven. Ne, mislim, da je nekaj popizdil vmes. Ne vem, kaj je bilo. Mislim, ali bi mu kdo zameril. Zdaj pa mislim, da je na Twitterju nek profil v češčini ali v poščini, se mi zdi. V slovaščini. V slovaščini, v slovenskem fuzbalu, ja. Ki je tvital naša fuzbalu, ja. No, ampak če se vrnemo mogoče malo v lokalne vode. Prej smo omenjali fuzbalerje iz Bele Krajine. Jaz sem pred časom sem pisal en članek, mislim, da v Kolpi podzemel. In sem šel pol prav gledati, koliko enih relativno znanih futbalerjev je Belokrancev in je bil kar lep spisek, moram reči. Ne? Od, ne vem, Požeg Vancaš, Matko, Pavlovič, Balkovec, ja, recimo. Prej Vito Plut. Tako da ne, za eno regijo, kjer je sta v bistvu dva kluba. Ne? Komike naberajo 11 igralcev. Ne? Ne, je to kar neki enih futbalerjev. Ne? Pa a ni en od naših prvih zvezdnikov iz serije A tudi Belokranc po rodu? Kdo? Robi Englaro. A ja, sve, Robert Englaro, absolutno. Smemo pozabati. No, jaz sem si skoraj želel, da bi gledal reprezentančno tekmo med Slovenijo pa Belo krajino. Samo, a bi Robi Englaro se tudi pa kvalificiral? Se bi lahko trener. Ja, bi bil, da. Pomočnik trenera, ne. Pa Safet trener, ne. Ja, Izi bi bil pa vratar, ne. Tako. To bi pa šli gledati. Kaj Dolenska pa recimo, razen Primoža Glihe, ki je iz Grosupla, ne, se jaz ne spomnim, je bil kakšen... Zdaj si bi obrazložil v enem stavku vse, kar je narobe z Gliho. Fak, hvala. Ja, ne vem, čakamo, če bo Tine zdaj kaj, ne? A ja, kaj bo Brini naredil. Ja. Bojo prvaki, kukar za enkrat kaže, ker Skomina jim sicer diha za ovratnik, sam imel zelo lahak razpored, tako da zdaj, ki se bo začela rešne tekme, bo počas. Ne more Dare vršiti vsega sam. Ne. Ja, pa mislim, da je vrša še nekaj poškodovan ali nekaj. Sam vidiš, pa Skomine pa še nismo požalali, pa se glih tako z nami ukvarjan. To smo tudi slišali, ja. Vsaj en naš podcast je tudi slavni, sodnik poslušal, tako da je. Pijmo na to. Čakaj, skepa, Kramarič je pa... Marti Kramar, čisto, o, da. Evo. A on je Belokranc? Ja, tudi dole. A ja, sam ni... je igral za Krko. V Krki je bil prednež v Maribor, ja. No, si Pavlovič tudi, ne? Da, on je šel isto. Iz Kolpa, Krka, Olimpija, mislim, da je bila njegova. Se si imajo to pot, Kolpa, Krka, mislim, ali pa Bela krajna Krka. Ja. Pol en igral, v Brežice en igral, pa više. A moram mu reči, hvala, Sašo. Športni direktor Krke, to. Tako. Ja, zdaj imam, kar cool mi je, Mario Carević, da je trener, to mi je kar... A je trener, ali kaj? Lepa, ja. A ni bil on, drugače bil nekaj v klubu prej, pa ni bil trener, ali kako sem? Kaj se on je še igral? Carević? Ne, Carević je zadnji trenerski gig, mislim, da je Rudaš je vodil. Ne, ampak prej, za Krko je bil igral, še aktiven ja. Igralec, je igral za Krko, to, ne? Ja, ja. Prvi ja, ligi. Ja. Ja, je, ne? Je, igral, ja. Sam je bil, reč, je star, dosti. Malo je. Hajdučko srce, stari. Ja, meni je všeč ona zgoda, ba je, da so ga v Rudešu odpustili, ker je en večer po tekmi pel uno, no, uno pesmo, zavite me obilo, ali ne. A kada umrem... V Zagrebu ni bilo, dobro da. Kada umrem... Sam je šel pa skor pot od pač Bišana, ne, Rudeš, pa pol je bil v Hrvaški v 21, si pomočnik, pa Varaždin,
Ajde, da manjka še Olimpijane, se je Krka. Ja, se je. Lagre pa on za U21 selektorja, ko se probil ne da več, pa pride Igor nazaj. Ja, neko bo moral dojeti. Čeprav, a viš, ki si prej rekel za Hajduk pa Dinamo, ne, da ta lučnica niti ni to. Mislim, recimo v Zadru. Ja, zelo, mislim, je, so vsi obstaja, pro, so pro zelo... Dinamo. Ja, ne, Zadar ja. Je pro Dinamo, ali Šibenik, eno te dveh. No, ne vem za točno kjer. Mislim, da Zadar. Medtem, ko recimo Hajduk ima navijaške neke te klub prijatelja Hajduka, ki je bil čas po celi Jugoslaviji, jih imajo recimo v Zagrebu. V Zagrebu kar številče. Ne, tako da je zelo... ni, čeprav so, oni ne, so ni tudi, toki izrazito. Ja, oni so recimo tudi bliža. Histerični, tako kot naši štajerci, kar se lokal patriotizma tiče. Ne? Obenem je pa Hajduk v bistvu vse hrvaški klub. Ne? Čeprav... histerično poudarja svojo dalmatinskost. Ne? Ampak dalmatinskost, no to navijači ne, split, poudarja. Ne, ne, ne. Splitskost. Mogoče. To pa ja, to pa ja. Sam, dobro, Dalmacija je pač... Sem Tomaš Pol... Kaj je dost več, ki splitijo že skoraj ni. Sem to, Tomaš Pol v bistvu okoli Istre, pač Kvarner, pa to, ima še tretjega igralca, ne? Še Reka Pol. Reka, ja, pa še ampak... Pulo, razumeš, Istro. Ja, ja, ja. Ja sem hecen, ko smo se vozili dol, ne, Novi Vinodolski in tam naprej, ne, in so že bitke, pri vseh unih meandrih okoli, so bitke z grafiti med Armado pa Turcido, ne, že tam. Je to ja. Dost visoko, v bistvu, gor na severu. Marcen je, poleg da je bil celski grof, je bil član teh demonov od Istra Hula. Kako pa to? Okay. In to je ful močan connection, mislim, res je hodil je dol na tekmo. Zgodba je bila taka, da... So šli enkrat, ne znam, Celje dol igralo neko prijateljsko pripravljalno ali nekaj takega. In so šli dol, zdaj so jih videli tam demoni, da je tam neki dečki iz slovenskih registracij, da kaj je, da živijo fanti. Bomo se nekaj zmenili, kao ne. Pred tekmo se dobimo tam in tam, 10-10, ferka in to je to. In pol so pač to ferko odigrali in so postali najboljši frendi in so začeli hoditi eni in drugi na tekmo. Najli so slovensko grupo, ki je dejansko bila za ferko. Da, to, zdaj to pravijo sicer eni, da je to bila prva ferka v, na prostorih današnje Jugoslavije. Kar se, skoraj zikr, ko nekdo reče, da je to bilo prvo tukaj. To, nevrš, ni bilo, to ne, zelo težko, ja. To zelo težko. Ja, je pa furo to v ekstreme, kar je bil najjač Istre, da dejansko v tem, da je bil novinar, recimo, aktualno politične redakcije, ko smo pripravljali oddajo, rekel, Dejan, tu boš ti tega klical, neka oddaja, mislim, da celo brodogradilištu v Rijeki, suno. E, zakaj, okay, ja. Ja, zakaj ne ti? Ja, ne on tega iz Rijeka klical. Ja sej, Pulam je tudi, ima tudi v bistvu tragično nogometno zgodovino, da ta Pula, ki trenutno, nema je zdaj trenutno v prvi ligi, mislim, da je, ampak da je zadnja, ali je lani spadla, se ne vem točno. No. Pula je igral v prvi ligi, koliko jaz sem letos. Čakal so še. Mislim, da je Gli Hajduk zadnjič igral. Ja, točno, Gli, ker smo ena dolaj v naško zmaža. Ja. No, ampak bojo pa mislim, da letos. No, to Drago ni... Voljac bo. A ja, točno, ja. Svetek bo prestrukturacija. Ja, se bo je zmanjšal ligo, ja. Ta Pula ni tista Pula, ne? Una Pula, dejanska Pula, igra neke nižje lige. K Varaždin pol. To je pa, mislim, da preimenovana Uljanik, preimenovan Uljanik je, to, je ta Pula. Tako, ne? Ja. Ne? Tako da, ja. Tako, ki je pač, to je tako, ki bi recimo ti Slovan preimenoval Olimpija, dal mu zelene drese in se pretvaril, da je zdaj to Olimpija. Ne? Ja. Sem, a ni, Uljanik je bil po Fabriki. Ja. No, se Fabrko so tudi zajebali, tako da Fabrk je preugasil nekaj klub. Torej. Je pa zanimivo, da tle so pa navijači, recimo, ne, ki bi ponavad so proti takim malverzacijam. Tle so pa navijači šli do Uljanika, pa so rekli, mi nočemo igrati teh nižjih lig, dejte vi to pa to narez, pa bomo mi za vas navijali. To je skoraj tako, kot pa Crna zvezda v košarki. Ne? Pa FNP 1, pa FNP 2. Ne? Če sem, na Hrvaškem sem imel več teh primerov, ki v bistvu je klub bil na robu pač iz smrti, praktično. Pa so se pa rešvali, pa en klub so uradno rešvali, drugega pa navijači. Ne? Zdaj, v Varaždinu imaš enka Vartex, pa enka Varaždin. S tem, da so unega navijaškega pol šikanirali na vse možne načine, tega so pa mamičevci spravili v prvo ligo. Se vemo, kaj je HNS, tralala, ne? Nogomet ste
Obsasa. Oziroma nekaj podobnega se tudi Dragonsi na tekmi zradili. V nečem se pa Dragonsi pa Viole vendarle strinjajo. Našel se skupno točko. To je nekaj, česar prej 15 let niso mogli. Ne? Common enemy. Ja, miš, mogoče bo na koncu na reprezentančnih tekmah skupaj proti nas zase navijo. Ne, sem mislil, da misliš neke bolj sporne politična stališča, da so jih združila. A ja, oh, ne, prosim, ne. Kakor Torcida pa Battle Boysi so zdaj kar enotni v ukrajinski podpori, pa tako. Pa ne zato, ko bi radi imeli Ukrajino, ali pa demokracijo, ampak ja. Tako. Kaj bo prijateljska Dinamo, Kijev, Dinamo, Zagreb? Ja, načrtovana, ja. To bi se valjalo pogledati. Ja, pa Šahtjor mislim, da je pa v Dalmaciji. Mislim, da v bistvu v nizke kategorije. Zdaj uporabljajo objekt od Hajduka, pa mislim, da so že tudi neke tekme igrali. Dario Srno se ful zapaljeval tam predsednik. Aha, seveda, to je ta povezava. Zdaj, Zdaj. Čakaj, med drugimi pa, kaj, med prvimi, ki se je mobiliziral, bi pa trener iz te Republike Transnistrije, ali kaj že, od šerifa iz Tiraspola. A ja, točno, ja. Trener, rekel, aj sve v kurac, jaz grem v vojsko, ker so v Rusiji napadli moje. To je bilo tudi, wow. Se, a to ste videli zdaj, pred kratkim je bila, mislim, da leh poznan Legija Varšava tekma in so navijači Legije, kukor obešenega Putina v dresu Spartaka, s tem, da Putin nima nič s Spartakom, on je navijač Zenita in tudi, zato je tudi Zenit tako dober. Ne? Ampak kao ta provokacija je bila pa v bistvu namenjena proti navijačem Poznana, ker so kao pobrateni z navijači Spartaka, kar je men, mislim, kako so lahko, nacisti brez meja, kako, a veš, ne? Vsi nacisti, združite se, ne? Sej vas bomo vse pobil, ampak smo pa menem, v tej ideji, da vas bomo vse pobil, smo pa isti, ali kako. Ne, to je men fascinantno. Bizarno. Ne, kako sta lahko Spartak, Moskva in Zagrebje, ne, ki je poznan, leh poznan, pobratena. To, mislim, huligani, ne? Ne, zdaj, Le, šport združuje, ne? Se veš, kaj ima pač UEFA logo, ne? Z nogometom, kako je že z nogometom izvršujemo življenja. A to je od nas vse. Najdaljši slogan v zgodovini, verjetno. Ja ne, če bi mogoče še prašal, kakšni so plani za prihodnost, zdaj kaj počasi predajate štafeto? Ja, nekaj časa bomo še sigurno mi dva bili zraven, upamo na čim bolj redno izvedbo oddaj, ampak da, nabiramo nove sile. Ja, mislim, zaenkrat držimo se te frekvence, se pravi vsako drugo soboto ob 6 imamo oddajo, mislim, drugo soboto v mesecu, tako. Ja, ideja je, zdaj, največji challenge vedno na Radiu Študent je, da predaš oddajo naprej. To je, ker delajo se super stvari, delajo se super oddaje, recimo, vredno poznate Gizata, ne? Njegova oddaja traja, zdaj, treba predati naprej oddajo. Tukaj se ne rešil ponovat za takne. Tako da, res je želja, da ni suspenzor oddaje, ki je vezana na nas kot posameznike, ampak da to postane neka stvar, ker mislim, da je dosti interesa, mislim, da se razvija, pa tudi tu, kar vi delate, je do neke mere se, da se nekako to, da se pogovarjamo o športu na malo drugačen način, no. Tako da upam, da bo tudi suspenzor še naprej to delo, no. Ja, se, če gledamo 2015, sej, to bi ste nek pra podcast v bistvu, ne? Ja, to pa je druga stvar, ne rešim, treba tehnološka. Mi delamo radio, ne. Čeprav vse vaše oddaje so na voljo tudi na internetu, tako za poslušati nazaj, ne. Ja, kar je... Podcast, da se ga pa poslušati kot podcast. Ja, ampak njih hrati pa nismo na podcast platformah. Kar je škoda, ne. Ja, ampak zgodna. RHP.si je pa to neka ideja, ki obstaja, mislim, da več kot desetletje, da se vse da... Se pa pol pojale vprašanja copyrighta in podobno. In... Torej, treba Tomiča spraviti še na Ereš. Nujno mora. Tomič je iz Ereša. Ja, ja, Sultan se mora vrniti. No? Da popuca zadej. Torej, cilj je v bistvu pač, da odaja živi naprej, pa da ne dobita hkrati
take delovne dobe, kot jo ima ta Giza, pa Napo verjeten ne je rešil. Tak nekak, da. A, okay. A ta Napo scena bi mogoče šla, da vsake to kultiva, pa, pa kaj pojeva, pa kaj poveva. Ampak... Ste z njim kaj o športu kdaj kaj rekla tudi? Ma v Kadilanci smo se zihar kdaj že zataknili. No. Ja. To sta, mislim, da dva potencijalna gosta, ki moramo tudi mi kdaj. Za Giza se moramo pripraviti. Ja, Giza je po moje, sam prej si rekel, sam daš mu prvo vprašanje, pa ti seš rekord, pa to je to. Da bi imel Ivana Zidarja, ne, to je pa še malo več. Ne? Če je Zdenko Verdenik takega moramo povabiti nazaj, da bo pač nadaljeval, ne? Še 2 ure pa pol. Giza verjetno nikoli ne bo sploh nehal. Se se pravim, se pač pravim, po moje daš pa Giza to prvo vprašanje, in sam si še enkrat in to je to. In ko mu zmanjka sape, stop in to je to. Ja, ima pa Giza vsak četrtek, se mi zdi, v bistvu Rhyme Kickers. No? Tako da, če iščete dobro rap glasbo, oziroma če vam... A nima on funk v čas? Iba, sonce, ja, to je, pa, a to ni več. Ampak zdaj mislim, da je sam še Rhyme Kickers. No? Ja, ja, ja. Zeleno sonce bil pa zmer fajn na meti. Ja, Garahala. Tako. Pa paletni vrt, ne? Ja. O, je to še? Ja, bilo je pred korono, zdaj ja, pa... Ja, to ja, tako nekak. Znači, meni si itak čas ustavil, odkar ja, je ta korona. Vsi smo našli izgovore, da nehamo delati. Ja, zadnjič je še bilo, ne? Pa pak dej, a ja, 2019, zadnjič, ja. Tako nekak. Tako da s to sem se spravil na, mislim, Kendricka Lamarja v Milano, konc junija. Tako da bom rekel za Kendrickom štartu post-covid. Da se odjaviš od korone. Ja, on bo moj post-covid pač event, prvi. Ej, drugač bi sem rekel, pač da, kakor sva midva prišla na RŠ, je RŠ institucija, ki ima audicije vsako letne. Tako da, če kogarkoli zanima delo na Radio Študence, vsako leto so odprte prijave in tako da tudi redakcije in posledično suspenzor je vedno odprt za nove sodelavce. To bi rad poudaril naše. Malo je še, ni več. Ne. Marjanu Grinc malo. Ne. Ta je pa po moje šel v penzijo še prej. To je dobro šla, ampak je bil pa enih 30 let zihar inventar. Sem RŠ me drugač kar povezal tudi z Olimpijo. Ne? Ja. Ker svoj čas naš čubeni broj 1. Aha. Je bil tudi špiker, to so zgodbe broj 1, Olimpija foruma, poznata, lik. To je broj 1 iz Alan Forda. Tako, to je bil vodja grupe TNT, logično, ki se je ukvarjala z Olimpijo in temi zadevami. Boris Kreban, svoj cajt je baje. Še en gost potencialni, ja. Ja, ki ga vamo, pa zgleda ne napečemo za dost čevapo pa plezek, da bi ga zvabili ven iz brloga. On je uvajal tudi Francija zavrla, kot špikerja, veš, in to je pol prazgodovina RŠ-a in Olimpije. Ko smo skupaj osvobodili Slovenijo. Ej, mislim pa, da lahko rečemo, da je radio RŠ eden redkih, ki še zmeri dela radio. Bo rekel, eden redkih radio, ki dela radio. Ja, do take mere, kot sem prej rekel, da je že frustrirajoče, do kakšne mere se držimo tega, da delamo radio, ampak ja, hvala Bogu, držimo do te tradicije. Tudi če včasih je tudi otežna nek način. Pa saj šel še ni iz tega, bom rekel, na redu kampusa. Ne? To sem malo to vprašal, da zdaj vse te po domače rečem pizderije z, kako bi rekel, lopovi na uvajanju, torej študentsko politiko, to se je pol uredil ali moramo donirati, ja, kaj je rešil? Lani se je uredilo, letos se pa spet komplicira. Po drugi strani, letos nam niso denara vzeli, ampak nam nečas nekih birokratskih zadev ugoditi in bomo potencialno mi ostali brez razpisnih sredstev, katerih koli. Ja, lani so rekel, korona je, ne moremo vam dati, evo vam, 0 evrov, kar pač funkcija študentske organizacije je, da se propapa en kampus prazen. Pa pelje ljudi na smučanje, ki si mora sami plačati. Tako je, ker to je funkcija študentske organizacije, ne pač izobraževanje in produkcija medijskih vsebin nekih dobrih. Tradicijo je treba vzdržavati. Ja, tako je. Letos pa so se poslužujejo se v bistvu drugega načina, se pravi, da, kakor je rekel Verant, ja, se pravi, treba čisto eno mehno, zamenil se je zakon o nevladnih organizacijah, eno mehno stvar je treba spremeniti v
našem aktu o ustanovitvi in oni nočejo. In če tega ne spremenimo pravočasno, lahko ostanemo brez statusa nevladne organizacije, hence brez projektnih sredstev, hence lahko zapremo pač tacuno. Ne bom pa tu snimali kaj. Z druge strani je pa še Vasko, seveda, pa ministr za kulturo, ki je svoje, ki nam z druge strani stiska, zavija roko. No. Tam, mi moramo reči, da nam je pomagala v bistvu Lenka Gotar. Ne pomagala, upravlja svoje delo. Mislim, da smo režimski mediji. Ne, vse sem hotel, sem pač hotel razvitne, da smo se la, ona skrbi nek urad za pač opis medijev. Verjetan, neka pol služba, no in tam seveda smo se opisali kot mediji, ne, tam in tam moraš potem označiti, kjer mediji si, ne. Je valjda podcasta, nima pojma, kaj je to podcast. Tako da smo za neko Gotar porabili ene 20 minut, pa ure, da sem jaz ne prvi zapovedal, kaj je to podcast. Da to je v bistvu, je radio, pa ni radio, ne. V bistvu radio, ki živi na internetu, tako da se pa niso mogla za ta medij. Hvala Sultanu za definicijo. Ja, tako da se nekako za mediji so se pa skupno prišla do tega, da najbolj, da je pač internetnik, ker za radijski je ipak pozebana. Ja, pa cel, tako, pač res je zeban. V bistvu od vseh medijev je pa moja najtežji radio v bistvu registrirati. Tako da ja, to je bila tudi, ker bom rekel izkušnja, tako, ja, po moje ta pogovor eno uro trajalo. Jaz sem na telefon mogel, da to me izfila, že, ker pač nikako nisem mogel dopovedati. Bogar Evo je gledal one klasifikacije, ki so bile spisane še za časa, ki je bil Tito živ, ne? Kje bi tam v podcastu? Ne, vse so sam, v bistvu je TV mediji, tiskani mediji, internetni mediji pa radio. Ok, internet niso uspeli dodati pol. To je 24 zakon. Ta podcast je na kratkih ali dolgih valovi? Ne, pa ja na kjerem radiju pa ste, pa jaz ko ja, ne, mi snimamo v bistvu oddaje, ki so kot radijske, nismo še na nobenem radiju, pa verjetno tudi nočemo biti, ampak ne, ja kje vas bomo pač poslušal, pa jaz ko ja pač na telefonih, v pač aplikacijah, a v radijskih aplikacijah. To je skoja, ne, obstajajo, če kupite iPhone, ne, sklepam, da vsi iz te vaše stranke so na iPhone-ih, ne, je masa že gor aplikacija, niti ne rabiš downloadati, ne. Na najbolj subtilno žaljenje intelekta, kar sem jih slišal v zadnji tega. Tako da, ampak pol je nekak, no, vse en, je pol videla, da s temi, da ga opiš nekam, ker ta nav neko, ne. Pa sama sebi si bo del naredila. Ja, tako da mislim, da smo šli pol pod v bistvu elektronski medij, no. To je pol, je rekla, ja, za radio je pa res, pa še frekvenca, pa ja, pa še marketinški plan morate narediti, pa cel programski plan, pa marketinški kaj? Ja, pa pač ne vem kaj, tako da nas je pol pisala, ja, kot mislim, da je pa pol celo minister je odložbo podpisal, ne. Vse si tako sam štempel, tako, ne. Tako da ja, to so te, pač bom rekel, izkušnje. Pa mislim, da je celo nek direktorat za medije ali za nove medije, ali tako, presnura, pač neka bizarna. No. Ja, pa ali, z upravno enoto pa lahko predsednik pove, pač kako je to sam en člen v aktu spremeniti. Mislim, da je 3-4 mesece trajalo. Je bilo to med korono? Ja, med korono. Glih je bil lockdown, ja. Še ono, dober dan, jaz bi se pa naročil na, imamo čez 3 mesece in sklele. Ne, vse je šlo. 17.03 do 17.04. Ja, to smo jaz za izkušnjo. Sem sam prepis vozila, ne, kar imam tudi sam štempel, pa sem pač klical naprej, klel blizu Linhartove, če lahko tam štempel, ne, morate to bačno kličem. Bilo to marca. 15. april, prvi termin. Birokrati sta naš doma. Komenda, ne vem kaj, april. Ja, pa sem šel pa tam čez cesto k enemu notarju, pa mi je pritisnil, ja, lahko prijete danes med uradnimi. Tako da ene stvari s to papirologijo. Pa s tem, da sem jaz sem še omenil videoklic, da jaz na telefonu pokažem, ne, na to je bilo sploh. To je bilo sploh razpad sistema, ne, pač, tako da. Ja, ne, če jaz bi se vama najbolj, v bistvu, najlepše pa zahvalil, da ste si vzeli čas, vabljeni kadarkoli, ne. Naslednjič lahko rentamo celo uro, ali pa dve, o smučanju. Ja, to smo zdaj izpustili. Najlepša hvala, da ste nas povabili. Z veseljem, še kdaj.
Ja, kar se tiče smučanja, pa se boš merino ugotovil, kako smo mi v svojo daj o športnih podnebnih spremembah, da sej, se čas se jim izteka. Ja. O zlati lisici pa kdaj drugič, ne? Saj je ena tema. Pozitivna stvar podnebnih sprememb. O zlati lisici takrat, ko bo to posthumno pač. Tako, ko se več ljudi ne bojo spomnili. Ne bojo vzeljc do tega. Zdaj, itak je v Kranjski gori že zadnjih na let. Ne bi jim, ja. Pa jaz bi mogoče sam za konc, zdaj Mihata ste tudi imeli v nekaj zgodovinskem podcastu, mi to delamo v bistvu nogometni antikvariat, bi pa še vse ljudi povabil na Galusovo nabrežje, kjer je ena zelo zanimiva razstava, kjer je tudi v bistvu objavljen, oziroma na sliki prikazan prvi štadion v Ljubljani. Telovadni shod. Ja, je pa tema, so pa skoli, oziroma sokolski izlet, tako da vsi vabljeni, no, zelo, pač bom rekel, zanimiva razstava. Pa naše knjige kupte, preden bojo razprodane. Ja, pa to pa je samo imevno, ne. Pa dajte nar, nam je ne rešil. Pa to bi se mogli na začetku spomniti, kdor se do semle prebil, im lahko tudi mail pošle. Ja, mislim, da bi mi mogli jemu dati. Mogoče dobi nagrado. To je to, hvala za pač poslušanje, pa če ne prej se slišimo v soboto na izrednem zasedanju. Lep pozdrav. Aj, čao.